En lep dober večer vsem skupaj. Jaz sem vesela, no, da se spet vidimo pred zasloni, če ne drugač. Danes pa tako, kot ste v napovedniku dobili, imamo eno krasno predavanje. Naša današnja gostja, magistra Mojca Perko, bo fokusirala na temo zdrava hrbtenica in pa mišično-skeletna problematika. Mislim, da se boste vsi strinjali, da gre za zelo aktualno temo. Po moje se je več ali manj že vsak od nas kdaj soočil s kakšno bolečino v križu, a ne, ko je malo uščipalno tako ali pa drugače. Jaz upam, da niste imeli prehudih težav. Jaz na žalost sem imela kar precej hude, tako da vem, kako to zgleda. In zato se mi tudi zdi, da je zelo pomembno, no, da vzamemo to problematiko pod drobnogled. Pa da ne bom predolga, bi jaz kar predala besedo današnji gosti. Torej z nami je Mojca Perko. Hvala lepa, Maja, najprej tebi za tako lepo predstavitev. In lep pozdrav vsem zbranim, zelo lepo vas je videti. Današnja tema je zdrava hrbtenica in pa mišično-skeletna problematika. Namreč zdrava hrbtenica, kot vemo, je steber naše drže, našega gibanja. In dokler ta nam dobro služi, je vse v redu, ne? Pozorni postanemo takrat, ko se začnejo prve težave v mobilnosti oziroma kakšne prve bolečine. Je pa tudi med drugim tudi kar resno socialno-ekonomsko-medicinski problem, kajti je kar najpogostejši razlog za bolniško odsotnost z dela pri populaciji mlajše od 45 let. Prav tako predstavlja drugi najpogostejši razlog obiska pri zdravniku, tretji najpogostejši razlog za operativno zdravljenje in pa peti najpogostejši razlog za hospitalizacijo. Tako da bolečine v hrbtu se praktično pojavljajo pri vseh ljudeh, ne glede na raso, starost, poklic, in je najbolj izražena in pogosta med aktivnim prebivalstvom tam nekje med 35 in 55 letom starosti. Večinoma teh bolečin je epizodnih. To pomeni, da so te bolečine nek zmerne jakosti in da relativno kratko trajajo, to je 2 do 3 tedne, vendar pa 7% bolnikov pa preide potem v kronične bolečine. Bolečina v hrbtu sama po sebi ne pomeni neke resne nevarnosti za zdravje, vemo pa, da kljub vsemu pa izredno močno vpliva na kakovost našega življenja. Veliko krat slišimo, ali pa se je morda celo zgodilo verjetno komu izmed nas, da je recimo pobral časopis iz tal, da se je sklonil, naredil praktično nič posebnega, pa ga je uščipnilo v križu. Kako je to mogoče? Ne? Saj časopis, če vemo, nima nobene teže, nismo počeli nič zahtevnega, pa nas vseeno doleti takšna imobilizacija. Ne? Poznamo namreč, ne, ko se ta dogodek zgodi, se enostavno ne moremo več poravnati, hodimo sklonjeno in boli do solz. Nekam nam je logično, če bolečino v hrbtu predstavlja dvigovanje težkih bremen. Če je dvig težkega bremena, izvedemo iz kolka ali z drugimi besedami, kot vidimo na tej sliki, iz počepa, potem je to dvigovanje pravilno. Ne? Kadar dvigujemo breme, kaj moramo biti pozorni? V prvi vrsti moramo čim bliže stopiti k bremenu, se počepniti in potem aktivirati mišice. Ponavadi tega ne počnemo. Ne, ponavadi pobiramo z križem, po domače povedano, se pravi, da se samo upognemo, kolena pa ostanejo stegnjena. Pobiranje še enkrat, se pravi, stopimo do bremena, preidemo v počep, aktiviramo mišice, stegna, kolkov, trebušne mišice in potem preidemo v dvig. To je prvo, kar je pomembno pri dvigovanju. Zdaj, če se vrnemo k našemu časopisu nazaj, ne? Časopis ne predstavlja breme. Torej, kaj je potem problem, da če pobiramo časopis s križem? Mislim, zakaj pride tudi v takih primerih do težav?
Načeloma pobiranje s križem časopisa ni noben problem, kajti sama hrbtenica je dejansko namenjena, da se upogiba, da se odmika, da se rotira. Ne? Ampak poanta ni v točno tem gibu, ki ga izvedemo v tem trenutku pri lažjem bremenu, ampak gre za akumulacijo različnih dejavnikov, ki smo si jih nabirali iz leta v leto. In sicer govorim predvsem o slabi higieni hrbtenice skozi daljše obdobje. Recimo, ena izmed takšnih je sigurno napačno nefunkcionalno gibanje, ki smo ga že omenili. Potem je druga stvar, da je na splošno gibanja premalo, kajti posledica je, da je potem tudi muskulatura slaba, da so posledično ligamenti preobremenjeni, raztegeni in pa seveda tudi sama hidracija diskov, o katerih bomo spregovorili še malo kasneje. V glavnem predstavljajte si, da vsi ti dejavniki skupaj so kot kapljice, ki se nabirajo v kozarcu in ko enkrat te dosežejo rob, se potem v nekem trenutku začnejo stekati ven in posledice so potem vidne v obliki bolečin v križu, v hrbtenici, tudi pri takšnem praktično nezahtevnem dvigovanju ali preprostem gibu, ki ga naredimo. Vzroki bolečin v hrbtu to torej obremenitev pri vsakodnevnih dejavnostih, potem bodimo pozorni tudi recimo, kako sedimo pri vožnji v avtomobilu, pri vožnji na avtobusu, na vlaku, vse to namreč šteje. Prav tako recimo spanje, kako spimo, kakšna je podlaga, na kateri spimo in kakšen je naš položaj. In pa, da izpostavim predvsem sedenje. Ne? Danes je sedenje povprečnega človeka absolutno v preveliki meri. Preveč sedimo. Sedimo namreč, ko zjutraj sedemo k zajtrku, ko se odpeljemo v službo, sedimo v službi, sedimo na obisku, sedimo pri kosilu. V glavnem, če bi se šteli vse te ure sedenja, bi se jih nabralo, verjamite, ogromno in še več. Preveč. Je pa tu potem seveda zelo pomembna, torej tudi drža. Če se mi ne znamo pravilno držati, je posledica, da so potem te sile na naše sklepe nepravilno razporejene in te posledično povzročajo seveda težave. Na tej slikici, če pogledamo, imamo enega mladega fanta, ne, v različnih držah, kjer vidimo, če pogledamo recimo stanje medenice, kako je v nepravilnem položaju. Medenica namreč mora vedno biti v nevtralnem položaju, ki ga vidimo na zadnji slikici. Kot vidimo, ne, je pomaknjena recimo v prvem primeru naprej, potem pa v naslednjih treh nazaj. Kadar je ta medenica ni v nevtralnem položaju, začne kriviti hrbtenico v drugih delih. Ne? Na drugi slikici vidimo poudarjeno lordozo, na tretji vidimo kifozno območje v prsnem delu hrbtenice in pa zelo značilna ta predzadnja drža, kjer se pomakne glava naprej. To je predvsem posledica moderne dobe, ker veliko gledamo na telefon, v računalnik, v tablice in podobno. Tako da to držo lahko zelo enostavno popravimo, tako da enostavno potisnemo glavo nazaj, ne kadar nam pobegne naprej. Torej, pravilna drža, če se želite malo poravnati, je takšna, da se nahajajo v ravni liniji gležnji, kolki, ramena in uho. Vidite? Ravna linija, ne? To lahko preizkusite tudi tako, da se postavite recimo k steni, približate pete k steni in se na steno naslonite. Če uspete priti tudi z glavo do stene, potem ste že v veliki verjetnosti kar v redu poravnani. Same bolečine izhajajo torej iz vseh naštetih dejavnikov lahko. Ne smemo pa zanemariti tudi bolečine, ki se pojavljajo pri ljudeh s prekomerno težo, kajti obremenitve na sklepi so še večje. Vsekakor je tu potem tudi prisoten stres,
ali če je nekdo v zelo slabi kondiciji in če se premalo giba. Kako si pa sedaj lahko recimo pomagamo na daljši rok? Nekaj smo že omenili, se pravi, omenili smo pravilno dvigovanje stal, omenili smo gibanje, omenili smo pravilno držo. Če pa se nam vseeno dogaja, da prihaja do bolečin oziroma da so te bolečine celo kronične, je praksa takšna, da zdravnik vam bo sigurno predpisal protibolečinska zdravila. Jaz vam bom raje kot te priporočala malo kasneje izdelek iz narave z protibolečinskim delovanjem. Govorili bomo o White Willow. To je sigurno dobra pomoč. V vsakem primeru pa moramo v prvi vrsti poskrbeti za močnejši hrbet, za močnejše mišice in pa odpraviti disfunkcionalno gibanje. V primeru, da se recimo z bolečinami soočate dal časa, da je to že več kot 3 mesece, je sigurno smiselno, da se posvetujete z strokovnjakom, da se pozanimate in pridobite kakšen strukturiran program vadbe, pri katerem boste potem izvajali razne specifične vaje za moč, za krepitev mišic, potem nadzorovano raztegovali mišice, izvajali dekompresijo in dobili vse splošne nasvete, kako biti aktivni v vsakdanjem življenju. Cilj namreč te vadbe je krepitev mišic do te mere in izboljšati gibljivost in telesno vzdržljivost, da boste te bolečine odpravili. Ker pa bolečina ni prijetna, se marsikdo vpraša, zakaj telovaditi kljub bolečinam, če pa boli. Ne? In se marsikdo v tem trenutku ustraši se in se nekako, bom rekla, neha gibati zaradi bolečin. Poznamo veliko takih primerov, ki enostavno s časoma vedno manj gibajo. Ampak dajmo spregovoriti še o tem. Če boste vi vadili, govorimo seveda o primerni vadbi, primerno vašim bolečinam in vašemu trenutnemu stanju, boste v vsakem primeru zvišali raven endorfinov, ki so naravna sredstva proti bolečinam v telesu. Prav tako boste z gibanjem in telovadbo znižali nivo stresnega hormona kortizola. Sama vadba tudi seveda krepi mišice, krepi vezi. Posledično lahko tudi ohranjamo primerno telesno težo in pa na koncu dneva po eni taki fini, vam primerni vadbi boste dosti lažje zaspali in tudi lažje odmislili bolečino, ki vas trenutno spremlja. Degenerativne spremembe se kažejo, če pogledamo zdaj to hrbtenico, predvsem na malih sklepih vretenc in na medvretenčnih ploščicah. Za kronično bolečino v hrbtenici so pogost razlog ravno te degenerativne spremembe. In če si zdaj pogledamo diske, ne, kaj za nas pomeni, ko disk več ni zdrav? Ne? Glavna funkcija diska je namreč mehanska funkcija. Ploščice blažijo obremenitve na hrbtenico, in hrbtenici omogočajo neboleče upogibanje, rotacije in odmike. Namreč te medvretenčne ploščice so sestavljene predvsem iz vode in pa iz kolagenskih vlaken. In kadar že pride do manjše izgube vode, se namreč ta kolagensko omrežje sprosti, diski pa posledično postajajo mehkejši in pa prožnejši. Mi pa za naše zdravje in dobro počutje potrebujemo čvrste in pa zelo dobro hidrirane diske. Vedeti pa še namreč moramo, da se namreč ti medvretenčni diski prehranjujejo z difuzijo na račun sosednjih tkiv. Se pravi, nimajo svojih lastnih žil. Zato je še to toliko bolj pomembno. In glavni vzrok splošne okvare teh medvretenčnih ploščic pri človeku pa je predčasno staranje. Tako predčasno staranje pa je posledica predvsem slabe prehrane,
ki je prazna z hranili, ki jih naše telo potrebuje, potem slabe higiene hrbtenice in pa, kot smo omenili, slabe hidracije diskov. Namreč, po 30. letu je le malo ljudi s hrbtenico, ki ne bi kazala znakov staranja. Degenerativne spremembe nastanejo praktično pri vsakem človeku prej ali pa pozneje, so bolj ali manj izražene in pa povzročajo nekatere večje težave, pa nekatere pa manjše. In če se vrnemo k našemu pobiranju časopisa, kaj se dogaja, kaj povzroči tisto bolečino? In sicer, kadar izvajamo te nepravilne ali večje obremenitve na hrbtenico, lahko namreč pride do krča mišic, ker nas želi mišica na svoj način zavarovati, to pa potem povzroča hudo bolečino, otrplost in našo negibljivost. Ker mi ogromno sedimo, kaj se dogaja z mišicami? In sicer, zaradi sedenja mišice zadnje strani nog in zadnjice so vedno šibkejše, če jih načrtno mi seveda ne utrjujemo in z gibanjem in z vadbo krepimo. Isto se dogaja z trebušnimi mišicami, ki popustijo in ne držijo hrbtenice in medenice v neutralnem položaju. Posledično pa so tudi mišice pogibalk kolkov zategle in pa v ledvenem delu prav tako. Se pravi, pride do popolnega neravnovesja, ki potem povzroča trenje med sklepi in posledično potem tudi razne poškodbe, ki prinašajo bolečine. Torej, posledica je v vsakem primeru zmanjšana gibljivost, ker nas bolečina pri tem opozori in nam preprečuje, da bi lahko gibali. Običajno ne gre za mehansko poškodbo sklepov ali pa opornega tkiva v takšnem primeru, kot zdaj govorimo, ampak je bolečina v sami mišici. Če mi ne bomo gibali, če ne bomo hrbtnih mišic in ostalih mišic okrepili, bomo počivali, bo se to samo še slabšalo. In ko pride do take akutne bolečine, ne, kaj ponavadi storimo? Prva misel je, seveda, ko boli, je počitek in ležanje. Kar je v prvi fazi prav in v redu, kajti rabimo počitek, ampak nikakor ne obležimo v posteli. Se pravi, če je to akutna bolečina, se uležemo, ne pozabimo si podpreti glave z vzglavnikom v obeh primerih, ali je to ležanje na boku ali ležanje na hrbtu. Bodimo še pa pozorni, da pri ležanju na boku damo vzglavnik tudi med kolena in s tem poravnamo medenico v pravilni položaj in zmanjšamo pritisk na križni del. To je zelo dober nasvet, ki ga je smiselno uporabljati. Prav tako pri ležanju na hrbtu si še podprite kolena, kajti s tem boste zmanjšali pritisk na ledveni del, lordoza se bo zmanjšala in boste čutili tisto trenutno olajšanje. Ker pa seveda si želimo pomagati s kakšnim protibolečinskim sredstvom, pa si kar poglejmo naš kali vitin White Willow. Glavna sestavina tega izdelka je lubje bele vrbe oziroma Salix alba. Učinkovina v njej je salicilna kislina, ta pa se v jetrih pretvori in nato v telesu deluje kot acetilsalicilna kislina, ki jo poznamo kot glavno sestavino aspirina. Že stoletja se namreč ta uporablja za umirjanje določenih vročinskih, vnetnih stanj, deluje kot antipiretik. Prav tako pa je zelo učinkovita pri lajšanju bolečin in deluje kot analgetik. Namreč prednost salicilne kisline v White Willowu je, da ne obremenjuje želodec, in s tem preprečimo vse negativne učinke, ki jih
imajo pripravki z acetilsalicilno kislino na prebavni sistem. Priporočena količina uživanja white willow je recimo, da vzamemo v takih primerih, ko so bolečine ne, močne, kar 2 do 3 kapsuli naenkrat, to pa lahko ponovimo tudi do 6-krat na dan. Se pravi, neka maksimalna količina je 18 kapsul dnevno. Torej, kadar imamo akutno bolečino, dajmo nekako najti eno ravnovesje med gibanjem, sproščanjem in pa počitkom za prvo pomoč. Se pravi, samo počivanje v smislu ležanja naj bo čim krajše. Če boste ležali več kot 3 dni, recimo, ne, kaj se zgodi? Ko se prenehamo gibati, počasi mišice postanejo toge in šibke, potem njihovo delo prevzamejo druge mišice in potem hrbtenica enostavno več ni v ravnovesju. Prav tako je dokazano, da ljudje, ki se potrudijo in so poskušajo biti čim bolj aktivni, tudi dosti hitreje napredujejo in se lažje spopadajo z bolečinami v hrbtu. Želim vas spodbuditi, da se ne takoj kar predati, ampak nekako po občutku, dajte se probati gibati, boste videli, da je boljši učinek, kot pa če se človek zaleži. To pomeni, da ne pretiravate, ne? Delajte in gibajte v svojih zmožnostih in upajte, da bo to čim prej popustilo. Seveda si pa lahko tudi pomagate z sproščanjem v vroči kopeli. To je tudi ena taka zelo sproščujoča, enostaven pristop. Namreč namakanje v vroči kadi, ki traja približno 20 minut, lahko dodate seveda tudi kakšne dišeče soli, eterična olja, ne? Kajti kopel vam bo pomagala umiriti napetosti v telesu. Namreč ta bolečina, napetost, ne, in vsi mišični krči so povezani namreč z našim živčnim sistemom in smiselno je to čim bolj umiriti, se tudi naš um umiri. Pri tem si pa lahko seveda absolutno pomagamo še z pripravki B vitaminov in v Kali Viti imamo 2 čudovita izdelka. Eden je stress management in pa mega B kompleks. Mega B kompleks so tablete z zelo visokimi odmerki, vitamini skupine B in pa imajo tudi zakasnjeno delovanje, se pravi, se postopoma sproščajo. Odlično vplivajo, kot smo že rekli, na živčni sistem in prispevajo k zmanjšanju utrujenosti in izčrpanosti. Sporedno seveda krepimo z B-ji tudi imunski sistem. Potem je pa tu še izdelek stress management, ki vsebuje manjše koncentracije, zato si lahko tega privoščimo tudi 1 do 3 tabletke na dan, medtem ko mega B kompleks bo zadovoljeval z 1 na dan. Stress management ima še zraven vitaminov B, še dodan vitamin C in pa mineral magnezij, ki tudi pozitivno deluje na delovanje mišic in proti mišičnim krčem. Naslednji izdelek, ki je tudi zelo priporočljiv v teh situacijah, je kalcijum magnezijum plus. Magnezij smo že omenili in njegove pozitivne učinke. Če pa dodamo še v našo prehrano kalcij, bomo pa še s tem podprli zdravje naših kosti. In v tem izdelku imamo še lepo podprto formulo z vitaminom D3 in K2, ki pa sta z namenom v izdelku namreč zagotavljata boljšo absorpcijo kalcija tam, kamor se mora vezati. Če bi nekako sedaj povezali naše predavanje, bi zaključila takole. V prvi vrsti dajte se gibati, ne samo zato, da boste lepi, ampak tudi, da boste fit
da boste zdravi, da boste gibljivi, kajti kakovost življenja je definitivno povezana z našim gibanjem. Zraven poskrbimo za dobro hidracijo, za dobro prehrano. Namreč, če bomo izbirali dobro, kvalitetno hrano, bomo s tem dejansko nahranili svoje telo. Pomembna so hranila v hrani, ki jih vnašamo v naše telo. In seveda ne pozabimo, da lahko podpremo vsta naš dober izbor prehrane z izbranimi prehranskimi dopolnili in si z njimi izredno lahko pomagamo in olajšamo. Vsekakor bi pa rekla, da se zavedajte, da ste vredni veliko več, kot si lahko sploh mislite, zato se potrudite in gremo skupaj v eno lepo, bomo rekli, graciozno staranje z mobilnimi sklepi in pa z čim bolj zdravo mišično maso in zadovoljni. Hvala lepa.